zaplodili. Hvala, bomo odprli to naše ohišje. In zdaj predvidevam, da ste vi s tem vašim ohišjem že končali. Zdaj še enkrat bi rad poudaril, da to ohišje, če morate printati, ne printate kle v enem delu, tudi če ste naredili zatiče, pa to, ker kar se dotika, bo 3D printer sprintal kot en objekt. Tako da v tem mojem primeru bom recimo vzel tale zgornji del ohišja, Ctrl-C, Ctrl-V in ga bom dal takle zraven. In zdaj bom zbral še enkrat tale zgornji del ohišja. Malo več. Dal, opa. In dal tudi delete, pa lahko še par stvari podelitam. Tole. Ok. Vi se bote to itak malo lepše pripravili, zato ker pač bote mogli narediti dejansko v dveh delih. Jaz, ker sem sam demonstriral, prijel sem malo bolj grdo, ampak gledam, tekle nekako rabite pa vi to predstaviti, da bo v dveh delih spodni del in zgorni del, naredim pa se bo to skupaj sprintalo v dveh delih in bote vi to skupaj kliknali pol v en del. Zdaj da jaz kar nazaj v en model. Zgleda nekako in vam bom pokazal, kako lahko to eksportate. Kliknete na mapico, export, mapico, export in pa STL. STL je format, ki se uporablja za 3D printanje. 3D modele izvozite v STL-ju in lahko pa 3D printate. Uporabljamo bomo program Ultimaker Cura. Ultimaker Cura je slicer. Slicer programi za 3D printanje so, imate tudi download for free. Za Windows-e, jaz ga ne bom inštaliral, ker ga že imam. Slicerji so programi, ki vam 3D modele znajo razrezati na take dele, da so primerni za 3D printanje. In v bistvu vi v tem slicerju nastavite not nastavitve vašega printerja, nastavite, kaki bojo suporti in pol bo ta slicer vam to z nekim svojim algoritmi predelil in izvozil v G-kodo. G-koda je pa v bistvu tako neka programska koda, ko deva 3D printer inštrukcije, premakne se na to točko, premakne se na ono točko, printi tu, printi sam, na taki temperaturi printi, se pravi, to v bistvu dela. Zdaj, ko vi zaženete to curo, vam bo v bistvu odprlo na nek takle način, kjer printer sploh imate. In bote mogli gledati add a non-network printer, pa bomo šli dol pod C-Reality 3D in bomo izbrali Ender 5. To je ta printer, ko ga imamo v šoli. Kliknite add, jaz kliknu cancel, ker že imam dodan ga. In kar bo to naredilo, to zdaj zignorirajte, imam je že prej neke svoje nastavitve, v glavnem vam bo takle nekako naredilo. In kaj vam bo naredilo to? Vam bo neke nastavitve za ta tiskalnik Ender 5 že nastavilo, ker ve, naprimer, tule vidimo, kak nozzle ima po defaultu in tudi ostale stvari bomo znalo nastaviti. Tule bomo imeli na standard quality, pa dajmo v bistvu najprej kar odpreti naš model, file open, pa damo ta naš model RP tutorial in bote videli, da imate noter ta naš model, premikate se na isti način kot SketchUpu, s tem, da je desni klik rotacija, middle klik je pa premikanje sem in tja, scroll je pa zoomiranje. In bote videli, da vaš 3D model na tej lepostelci. Ta lepostelca je velika, vsakem ta kvadratik je 1 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vidite, da je ta Raspberry Pi širok približno 6 cm. In če pogledamo tule mere, vidimo, da je res 59,9 mm. Če bote vi imeli slučaj noter takle ful mali model, ste verjetno delali v scale-u, da je bil 1 mm na 1 cm. Tako da, pol morate pač sam povečati in tule vam bo pisal, kakaj je velikost in približno takele velikosti rabi biti za Raspberry Pi v hiši. Ok. Pol imamo tule neke nastavitve. Tole je naša resolucija, v bistvu, višina ene plasti.
3D printer v bistvu dela tako, da gre plast za plastjo. Najprej bo šel vse spodnjo plast in pa bo šel za eno gor in še eno gor. In ta nam v bistvu nastavlja, koliko visoka je ena plast. Tole je 0,2 mm. Če hočemo bolj natančno, je 0,12, še bolj natančno je 0,08. Ampak ker mi imamo mi en tak zelo preprost model, pač neko škatlo, ni nekih full detailov, bo 0,2 več kot dovolj. Tule infill percent, ta infill percent nam pove, koliko polne stene bomo imeli. Če vi vzamete neko plastično stvar zdaj in jo prelomite na pol, boste vedeli, da bo to na polno zafilano. To zato, ker ko delajo vne plastične stvari, v bistvu tak modelček ulijejo noter plastiko. 3D printer, pa če bi vse zafilil, bi trajalo zelo, zelo dolgo, bilo bi veliko dražje, zato ker bi se veliko več filamenta porabilo, pa tudi en ta recimo 20% infill z dobrim patternom, mi bomo recimo naredili zigzag, doda zelo dobro moč modela, tako da ne bomo zdaj zaradi tega zgubljali moči, ker ne bo čist polno. Obklukali bomo še tule support. To nam pa v bistvu pove, da tako tule, ko imamo stvari, ko visijo, v našem primeru tale odprtine, pa tule, pa v bistvu tudi cel strop v našem primeru, te stvari, ko visijo, če bi jih kar tak printu brez, da je od spodi kak podporen steber, bi v bistvu se dol povesle in bi se nam lahko 3D print uničil. In kaj bo support naredil, bo tule vmes naredil take podporne stebre, vmes bo zafilil, da bo v bistvu, ko bo sprintil tole plast, bo printil na neko površino. Ampak ti podporni stebri so naredili tak, da jih mi brez težav z nekim klešim ven odtrgamo in, in odstranimo. Obklukali bomo tudi adhesion. To nam bo pa okoli našega modela naredil še en tak tanek sloj, ko se bo prilepo na podlago, to je pa zato, da bo vse skupaj bolj stabilno. Če gremo na custom, lahko vidimo, da imamo še veliko več nastavitev. To je ta naš layer height, ko smo ga že prej nastavili, ta shell, to je koliko debele hočemo, da so stene, pred nam začne infill delati, to lahko vse pustimo na defaultu. Tu vidimo infill, da je 20%, to pomeni, da bo 20% sten polnih, ostalo bo pa zrak. In namest cubic bom jaz dal tu zigzag, sem imel z zigzagom iz nekaj zelo dobre rezultate. To je material, za ta naš material, s kjer mi trenutno printamo, sem gotovil, da je zelo fajna temperatura za printanje 205 stopin Celzija. Tale build plate temperature pa 55. Build plate temperature je v bistvu, kako topla bo podlaga. Podlaga pa rabi biti topla, zato da se plastika od spodi malenko stopi in prilepi na podlago. Se pravi, tako mi držimo model primeru. Speed je 80 mm na sekundo. Ta hitrost je za nas čisto redo. Hitrej, ko gre, bolj se bo vse skupaj treslo. Ampak, ker mi nimamo neki full detailov, je to čisto redo. Naprimer, večjo resolucijo pa počasnejšo hitrost bi rabili imeti, če bi mi imeli nek model, neko figurco za neko družabno igro ali pa neki, ko ima veliko detailov gor. Ta travel, pustimo primeru, cooling pustimo primeru, support, ne rabimo nič več spreminjati, build plate adhesion smo že nastavili, ne rabimo več spreminjati, ta dual extrusion pa tudi ne rabimo, v bistvu nimamo sploh nič, ker ta naš Ender 5 nima tega. In ko smo to nastavili, lahko mi tule kliknemo slice, nam bo naš slicer to sprocesiral, vidim, da se bo printalo 3 ure pa 25 minut na našem printerju, tehtalo bo 40 gramov, tako da vem tudi, koliko filamenta mi porabi. In če dam tule preview, vidim tudi, kako bo zgledal. In lahko jaz grem tule in vidim progres, kako bo vse skupaj šlo. In vidim, da na začetku mi bo naredilo okoli tale brim, se pravi, da se bo pridno na podlago in pa prvi sloj. Pol bo pa začelo delati stene in tu vidimo točno, kako bo potegnil črtice in kako bo noter filo našo stvar. In tule vidimo pol ta naš zigzag support. Zigzag v bistvu infill, nad tem pa začne delati naš support. Vidimo, tule je drugač prazno je lukno, ampak v našem primeru nam se en deva nekaj not, zato ker nam bo strop rablo podpirati. Pol kliknete Save to File, bom shranil in vidimo, da shrani v
format G-koda. In če mi pogledamo ta G-code, pa ga odpremo z WordPadom, vidimo točno to, ko sem vam rekel, nam je ta cura znala 3D model spremeniti eno tako vizualno reprezentacijo, to vizualno reprezentacijo pretvoriti v G-kodo. Ta G-koda nam na začetku da neke osnovne podatke in nastavitve, pol zatem pa vidimo, da nam začne v bistvu kar devati neke koordinate x, y in pa e. In to v bistvu našemu tiskalniku pove, kam se naj premika. In to je v bistvu vse, kar tiskalnik dobi. Na začetku neke nastavitve. Tukaj vidimo, da ima neke še settinge, end of G-code. In je to to. In ko mi damo to na USB, nam 3D printer to prebere in začne printati. In jaz bom doma nekatere od vaših modelov vsaj enega sprintil, da boste videli. Ko mi boste vi G-kodo pripravili v šoli, vam bom pa pokazal tudi, kako lahko sami upravljate s 3D tiskalnikom.